če ti nekaj zgubiš, ne, to pa se moraš sprijazniti s tem. Ne. Če se pa ti od nečesa ločaš, je pa to tvoja odločitev. Ja, imaš izbiro. Odločitev je odločitev. Luka in Jerca, zdravo. Živjo. Hej. Koliko izkušenj imate vidva z razpadom prijateljskih zvez? Nekih je, jaz bih lahko naštela ene tri, po mojem. Jaz mogoče malo več. Torej imamo danes eksperta tukaj. Koliko pomembno je prijateljstvo zdaj v tem obdobju vajnega življenja? Od 1 do 10, pa 10 je najboljš, ne? 12. Bom rekel 10, le. In kako se bolj počute takrat, če kako prijateljstvo razpade? Ni glih fajn, no. Nekaj gre stran, ne. Ti si imel neko zgodovino s temi ljudmi, ne, pa kar naenkrat se to konča. Čeprav, če prijateljstvo razpade z nekim razlogom, ker pač ljudje niso več bili dobri drug za drugega, potem pa tudi ne moreš siliti več naprej tega. Ampak kak imate vidva izkušnje? Ponovat je šlo sam tako, da se nismo več družili in pač pol ignoranca, verjetno. Namerna? Ne, ne namerna. Ampak tudi menimo, da je ignoranca, če prerasteš neko prijateljstvo. Ja, recimo. Se pač še vedno lahko pogledaš, vsi normalno pogovarjaš, ampak ni več to, kar je bilo včasih. Ne čuteš onega sparka, se mi zdi. Kaj pa trije so lahko prijatelji ali je vedno tako, da je en pol mal po strani? Ne? Mi smo zdaj trije tukaj, pa se kar ujamemo. Ja, dobro, na začetku se zmer ujamejo s trije. Trije je dosti taka stvar. Ja, po mojem, to neke mere itak ni problem. Trije ljudje, dva človeka, več ljudi pa boljš. Ampak se pa tudi zgodi včasih, da pri treh se potem, ne vem, dva bolj povežeta, pa tretji odpade, pa tudi ne moraš glih spomeniti. Ja, pa tudi ponovati cajt naredi, ja. Če se vsi trije spoznajo naenkrat, ali pa če sta na primer najprej bila dva prijatelja, pa se potem en priključil zraven, tudi ni čist isto, ker ima ta dva na večjo zgodovino za sabo. Ja, edino lahko pa pol un, ta star prijatelj recimo rata jealous, ne, na unga. Se to me je zanimalo. Ampak ja. To se doskrat ne naredi, ne vem, pač. Po mojem, če so vsi nekako čustveno zreli ljudje, lahko vsem se prilagajo temu in ni problem, ja, da so trije skupaj prijatelji. Ampak smo vsi čustveno zreli. Načelo, po mojem. Recimo, mogoče. Ampak v razredu ste vsi ful povezani. So nekateri boljši prijatelji, pa nekateri slabši prijatelji, ampak ko je treba držati skupaj. Ja, če smo tako soočeni z neko stvorjo izven razreda, ne vem, da je kakšen perfox, ki ga namaramo vsi, ne. Zunanji sovražnik. Ja, zunanji sovražnik zmer združite, ne, v razredu, recimo. Če se mu godi krivica, na primer. Ja, pol rečemo, da to ni v redu, da nam se ne zdi prav, ne, to ukrepamo. Je pol cel razred proti temu zunanjemu sovražniku. Nastopi. Mislim, zmer so kakšni, ki so tih, ne, ki noče nič dati svojega mnenja, ampak se pa zmer najdejo tisti, ki tudi. Ampak večina je, kar ja. Ja. Se postavi. A pa vama je kaj hudo, ne? Zdaj ste četrti letnik. Ja. In zdaj to neko obdobje druženja gre k koncu. Pa vse se mi zdi, da zdaj smo že toliko stari, da se bomo najdeli. Pa meni se zdi, da se tudi to obdobje druženja pač se zamenja, ampak ne, se ne konča, ker pač najdeš nove študentske prijatelje. Pa tudi s tistimi, ki so res dobri prijatelji, ostaneš povezan. Verjamete v prijateljstvo za vse življenje? Ja. Ja. Sigurno. Zakaj? Pa zdaj, kaj je taka lepa stvar, se mi zdi. Tako zmer enega, ki lahko za ziha rečeš, nema, 2 leti ga ne vidiš, pa še rekel, evo, k ne bomo pa lahko šel nazaj, pa se bova lepo pogovorila, pa tako naprej. Kakšna je pa zdaj ta razlika med nekim človekom, mogoče, ki ga poznaš prek spleta, recimo, da je tvoj Facebook prijatelj, pa si na nek način z njim povezan, ali si bil enkrat mogoče na neki zabavi, ker si ga spoznal, pa si ga dodal, pa mogoče, kdaj pokramljaš. Taki spletni prijatelji, sej so v redu za kakšen pogovor ali pa kaj, ampak ni to, ne. Ni to dejansko prijateljstvo, ki lahko traja, ki je močno pa traja le časa, po mojem ni. Kaj so pod ključne 3 stvari dobrega, močnega prijateljstva? Zaupanje, valjda. Zvestoba. In še tretja? Da so vedno tam. Ja, pripravljenost. Evo, pripravljenost, ja. Vi da ste vedno pripravljeni za prijatelje vse narediti? Jaz se trudim, da sem vedno, ja. Skor. Se mi zdi, da za tiste res ta pravi prijatelj bi verjeten dosti vse naredil. Ja. Prej ste rekla, da ste v obdobju, ko je prijateljstvo 12 pomembno, ne? Ja. Zakaj je prijateljstvo tako pomembno? Ker si v takem obdobju, da nimaš toliko močne vezi z družino ali pa z sami vrstniki, ampak rabiš pač nekaj, kar je vedno tam, pa je toliko staro kot ti in razume. Mi smo tudi toliko cajta v šoli, da v bistvu doma nas ni toliko, recimo prideš domov, ja, da glih, da spiš doma, ne, malo poješ. In potem rabiš še enega, ne, za tist cajt, ki si v bistvu večino cajta druge, ne, rabiš še enega, da te je uporo, ne, kot na domestu, na družina ali pa nekaj tazga. Starši to razumejo? Ja, še kar. Najbolj se razumejo. Probajo razumeti, ne. Ko se prijateljstvo konča, se včasih zgodi, da ljudje nismo več tako prijazni en z drugim. A se pri vas tudi zgodi kako upravljanje ali kaj podobnega? Ja, definitivno. Ja, se zgodi, ja. Kaj je fora tega upravljanja? Fora je, da te
nekaj teži in pač moraš povedati nekomu o tem. Ja, ti hočeš s tem, ne vem, dokazati svoj prav, ne, recimo, nek razlog, zakaj si šel narazen z njemu in ga tu na glas poveš, ne. Ker hočeš mogoče potrditev, da si naredil prav nekaj ali pa, ali pa da je nekdo drug naredil nekaj narobe. Da ti pa drugi prijatelji reče, ne, v bistvu ti si bil tisti ta dober, on je bil pa tisti ta slab. Ja, mogoče, recimo, ja, hočeš to potrditev, ne. Pa je pol dobita? Kakor gdaj, ja. Ja, zvisno, komu poveš, ne, če je un pol, ko si mu povedal ta prav prijatelj, ne. Ja. A ja, a ta prav prijatelj se ti bo zlagal. Aj, ne, še druga stvar. Prav prijatelj bo rekel, ti imaš vedno prav. Najbrž to odvisno od situacije, kakšna je bila situacija, kaj se je zgodilo, o čem govoriš. Mislim, če imaš ti prav, ti bo rekel, ja, ne, če boš rekel, bo ti pomoč, tudi ta prav povedal. Pa povem, da je tudi to, taj, da je tudi, če pravi prijatelj, da ti pove tudi, če nimaš prav, mogoče, iskrenost. Ja, no, to sem povedal, na robu povedal. Stvar, ne, prijateljstva, biti iskren takrat, ko je potrebna ta trda ljubezen. Ja. Kako vam odreka je to? Ja, v kakšnih situacijah je težje biti res iskren. Bodva kar konkretni. Ko moraš se soočiti s tem pa povedati nekomu, da mogoče nima prav, da je nekaj naredil narobe, mora biti on s tabo na tako dobrem nivoju in ti z njim, da pač sprejme tudi to negativno. Da pač ne bo vedno vse samo lepo in dobro. Luka, si bil kdaj pred tako situacijo? Ja, sem bil, ja. Sej jaz probam biti nekako realen glede teh zadev, ne. Če se mi ne zdi, da je kaj fair, mu povem. Tudi, če me pol grdo nazaj pogledajo, kao, ja, ne moreš ti tega reči, ker pač... kao, ti si moj prijatelj, ne moreš ti reči, da si jaz narobe. Ja, pa si naredil narobe, ne. Pač, če je resnica. Tako da pa lahko damo, a smo dali iskrenost med one tri? Ne vem, če je, ampak bi mogli biti. Ja. Še pa imamo zdaj še četrto. Četrto. Mogoče že do pete pridemo, če še malo gremo globje v ta pogovor. Od časa se vam je bila pa ful težko kdaj ločiti? Težko se je meni ločiti, naprimer, od prijateljev, ki jih ne moreš videti pogosto. Naprimer, če živijo na drugem koncu države. Ko veš, da se moraš posloviti od njih, pa da jih ne boš videl pol leta ali pa še več, to je meni res težko. Moče osnovna šola, ne. To je bilo nekaj, kar mi je bilo mene je bilo zelo všeč v osnovni šoli, recimo, ne. Tisto udobje, ne, da ti hodeš, da imaš 5 minut do šole, pa to pa nazaj, pa kosilo, pa vse. A pa se je bilo težko ločiti od te mladostniške, mogoče neodgovornosti, ne, ker ste še stara zdaj 18 let? Zame se ni bilo težko, ker vse jaz nisem še začutila take velike razlike. To bolj s cajtom pride pol, kar imaš mogoče službo. To so pa pol že druge odgovornosti. Kakšne? Ja, zdaj, ko si še v šoli, ti ni točno treba mogoče prijeti v šolo, so se ti tako še čez prste pogledajo. Ni ti treba točno prijeti v šolo. Mislim, lahko, mislim, moraš, teoretično, moraš biti, ampak... Še vedno dobiš opravičilo od staršev. Ja, kdaj pa boste ratala samostojno? To pa še ne vem. Pa dejansko je ta ločitev od mladostniške neodgovornosti težka, glede na to, da si boste še pustila. Tako pogledamo je. A je težje, ker razpade prijateljstvo, a je težje, ker razpade partnerska vez? Odvisno, koliko je dolgo prijateljstvo. Ja, odvisno od obojega, koliko je dolgo pa koliko je močno. V bistvu je... Meni iz izkušenj bi rekla, da prijateljstvo. Prijateljstvo je tako kot en grad, ne. V bistvu, dalj časa, ko je, ta grad večji je, bolj je kompliciran, bolj ti je všeč, ne. Bilo. Če si ga razbil, ne, boš valjda bolj nesrečen, če boš razbil en tak velik grad, kot pa pač, če boš nek tam eno hišico. Torej, trenutno niste v partnerskih vezah? Ne. Ne. Ker so samo hišice, pa se mi zdi, da bi bilo zdi, če bi nekdo to gledal. Od česa se v tem trenutku ne bi mogla ločiti? Od... Prijatelja. Ja, od prijatelja, od doma. Tudi to, ja. Starša, to z jih ne bi šlo. Ja, zdaj bi bila še malo težje, ne, ko sta rekla, da rabta upravičilo. Ja. Veš, kdo bi pol to napisal, ne. A imate kako stvar, od kjer se trenutno ne bi mogla ločiti? Od postle. O, ja. Postle je pač taka, ne se zdi, najstniška zadeva, ko jo zelo rabimo, je tako prebižališče. Ne, za, tako gnezdece, ki si varen. Se pokriješ čez in je to, dokler te pač budilka ne zbudi nazaj v realnost. Ne. V ta svet šole. Ja. Drugač pa nijata neke take stvari, recimo, ne, telefon, na katerega označujete vse ful pomembne stvari vajnega življenja. Ne, v nek. V resnici naj bi bil problem. Lasje. Telefona. Lasje. Ne bi radi bili glih plejšasti, tako da ja, najbrž. Ti bi takoj zamenjala svoje jakno, svoj način obnašanja, svoj način, kako nosiš čop ja, za nekaj druzga. Tega ne bi. Teh svojih stvari, kar predstavlja mene, ne vem, svojih oblekov, mari, svojih zvezkov, naprimer, ne vem, stvari, ki sem pač jaz jih ustvarila in zbrala na kup, tega ne bi rada zamenjala, ja. Pač sam sebe ne bi rad zgubil, recimo, ne, pač kot
celega celota. Ja. Sem se všeč tako, kar sem, recimo. To je taka močna izjava, da bomo z njo kar zaključili. Ostajamo to, kar smo in se ne ločimo od sebe. Za vas imamo pa kar dve vprašanji. Luka? Ja, ali je tudi posla tudi za vas toliko pomembna? Jerca? Pa, a se je težko ločevati od materialnih predmetov? Napišite nam od spodaj v komentarje. Se gledamo.